Spoštovane ljubitelice in spoštovani ljubitelji umetnosti, lepo pozdravljeni ob nekoliko drugačni otvoritvi razstave v Mali galeriji Banke Slovenije. Po nekajmesečnem premoru se Mala galerija zopet vrača z novimi razstavami in zapolnjuje umetniški prostor. Veseli smo, da je temu tako, čeprav smo hvaležni tudi za čas, ko smo morda lahko pravili retrospektivo lastnega življenja, na novo spoznali, kaj je tisto, kar nas res veseli in izpopolnjuje, kaj pogrešamo najbolj. Gotovo je marsikdo med nami pogrešal kulturo v najširšem pomenu besede in se zavedal, kako zelo pomemben element človekovega bivanja je ustvarjanje in umetniški diskurs. Iz tega zavedanja izhaja tudi nova razstava Tihožitij v Mali galeriji, ki smo jo naslovili Študije za zrelost. Poklonili se bomo namreč priznanim slovenskim umetnikom sodobnega časa, ki so svojo umetniško pot kot študentje začeli pred več desetletji na Univerzi v Ljubljani na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje. Pogled v preteklost nam daje zavedanje o lastni vrednosti in spodbuja ustvarjalno držo za naprej. V tem duhu vam želim, da bi se v prihodnjem mesecu, ko bo razstava na vpogled v Mali galeriji Banke Slovenije, tudi osebno ustavili in si v živo ogledali umetnine in morda še bolj občutili, kako pomembno je, da človeštvo goji in ohranja ustvarjalnost in umetnost. Želim vam prijeten ogled in vse dobro. Študentska slikarska tihožitja iz umetnostne zbirke Akademije za likovno umetnost in oblikovanje so dela, ki so nastajala na slikarski specialki, kot smo takrat v 60. letih še rekli, po diplomskemu študiju, pri katerem je šlo za to, da je izbrani profesor vzel v svoj razred študenta, ki se je posebej odlikoval. Na razstavi vidimo diplomska dela z končnih razstav, torej ko so študenti na način dialoga s profesorjem govorili, razlagali svoje slike in svoj odnos do slikarstva. Dela so v glavnem nastala v specialkah pri profesorju Gabrielu Stupica. Gre za čisto poseben motiv, ki je v umetnostni zgodovini, torej tihožitje, dobila vnovično veljavo z delom Normana Brysona Gledati spregledano. Torej v besedilu govori o tem, kako je motivika vsakdanjih predmetov, ki je res včasih veljala zgolj kot neke vrste naloga, slikarska naloga, prikazuje nek pogled v svet, torej, ki je lahko tudi svet tedanjih družbenih odnosov. Stupica je ta motiv imel čisto posebej v čislih, priporočal ga je študentom, torej motiv tihožitja, ki mu v drugih jezikih, v romanskih jezikih rečejo tudi mrtva narava, torej naturmort, natura morta, lahko tudi nature repose, narava, ki počiva. Motiv je idealen res kot študijska izkušnja za študenta, ki se ob tem uči barvne skladnje, potem razporejanja svetlobnih odnosov in kompozicije. Prav zaradi tega, ker so to predmeti, ki se ne premikajo. Razstava Študij za zrelost predstavlja izbor iz zbirke Akademije za likovno umetnost in oblikovanje, in sicer izbor Tihožitij. Razstava predstavlja nekako posebnost v programu Male galerije, saj ponavadi predstavljamo sočasne študentske produkcije. Tukaj gre pravzaprav za nek pogled na študentsko produkcijo za nazaj. Posebnost razstavljene zbirke je v tem, da so hkrati portret samih umetnikov, ki so vključeni v zbirko, in predstavljajo isto tako istočasno portret tudi same zbirke. Se pravi, predstavljajo in posebnosti praks umetnikov in posebnost same zbirke. Tak je primer tudi s to zbirko. Ta izbor nam nekako predstavlja te posebnosti, predstavlja nam pravzaprav vpogled v neko študentsko produkcijo, ki je potem postala zelo prominenten element slovenske slikarske scene. Na razstavi so predstavljena dela 9 umetnikov, takrat študentov, kasneje prominentnih imen slovenske likovne scene. Razstava je zastavljena
precej simetrično, začne se z najkasnejšim, konča s najzgodnejšim delom, vmes pa je predstavljen en posladek pravzaprav, je predstavljeno tihožitje Antona Gojmira Kosa, ki je na nek način starost akademije, ker je bil eden njenih prvih prorektorjev in hkrati prvi direktor Moderne galerije. Letos pa praznujemo tudi 50. obletnico njegove smrti. Razstava se začne z časovno najkasnejšim delom, sicer delom Vide Slivnikar Belantič, v katerem vidimo, kako se žanr tihožitja pravzaprav že transformira iz neke figurativne kompozicije v nekaj abstraktnega in pravzaprav prerašča nekaj, kar je podobnejše draperiji. Ob njej pa klasično v morandijevskem stilu tihožitje Bogdana Bonija Čeha, na katerega se navezuje pravzaprav delo Miše Penkov, ki je s svojo vedro, ekspresivno prosojno izbiro barv že zelo reprezentativna za njeno kasnejše ustvarjanje. Podobno velja za Metko Krašovec, ki bi jo takoj prepoznali po tem rezerviranem, hladnem barvnem ozadju, ki pravzaprav pronicljivo predstavlja pronicljivo scenografijo za različne človeške duševna stanja. Fizični center razstave je delo pravzaprav starostne akademije, njenega prvega prodekana Antona Gojmira Kosa in hkrati tudi prvega direktorja Moderne galerije, katerega 50. obletnico smrti praznujemo letos in pravzaprav predstavlja ta fokus na nek način omaž umetniku. Ob njem imamo eno klasično tihožitje v postimpresionistični maniri umetnika Vladimira Potočnika, na katerega se navezuje nek pravzaprav posladek na tej razstavi, delo Edvarda Zajca, neko eklektično tihožitje, ki povsem nesimptomatično za njegov kasnejši opus, saj gre za enega pionirjev računalniške umetnosti. Ob njem še ena pionirka, in sicer pionirka našega pop arta Milena Usenik, katere tihožitje s figami, svojimi sijočimi, intenzivnimi barvami že dodobra napoveduje njeno kasnejšo slikarsko pot. Razstava se nekako začne in zaključi s časovno najzgodnejšim delom, in sicer tihožitjem Bogdana Meška, ki je in po izbiri motiva in njegovi izvedbi najbolj vdan učenec mentorja večine razstavljenih umetnikov, našega slavnega slikarja Gavrila Stupice.